Slovenska knjiga, dveh avtorjev, seveda Monike Žagar in Metoda Pevca. In ta dva romana predstavljata dva popolnoma različna svetova in že naslovnici zelo dobro napovedujeta teme, ki so znotraj petnic. Diši po dosegljivem, nov roman Monike Žagar je oblikovala in opremila oblikovalka in naša likovna urednica na Mladinski knjigi Tanja Komadina. Z naslovnico nas prestavi v konec 60-ih let, v začetek 70-ih, takrat, ko je še obstajal centralni komite, ki ga na naslov, ki simbolizira majhna rdeča zvezdica. In centralni komite je diktiral družbeno življenje naše. Ob njem pa je nastajala cela kupica gibanj in sprememb, ki jih je sprožala in sprožila mlada generacija. Naslovnica Greh, Metoda Pevca, pa je delo oblikovalke Eve Mlinar in napoveduje bolj brezčasno, bolj večno temo pravzaprav. Na nej vidimo motiv iz slike Sokratova smrt, njegovo pozo, kot jo je opisal Platon. Eva pa jo je še dodatno ovila s kačo kot simbolom, krščanskim simbolom za greh. Tako da lahko sklepamo, da v tem romanu, da ima rimsko-katoliško cerkev kar pomembno vlogo. Tako da najprej gremo k grehu. Avtorja Metoda Pevca, ki je zdaj bi lahko rekli bolj v prvi vrsti filmski režiser kot pisatelj, mislim je oboje, ampak opus filmov, če vključimo še dokumentarce, je 10 filmov in to je 5. roman, zadnje leta tudi predavatelj na Akademiji za gledališče, film in televizijo. In roman je po dolgem času, po letu 2002, ko je pri Mladinski knjigi šel roman Večer v Dubrovniku, spet v žanru kriminalke. Vse imamo že čisto na prvih straneh truplo. In seveda potem se pojavita tudi zelo kmalo dva kriminalista, ki raziskuje tam, gre za umor, gre za samomor, kaj se je zgodilo, je bila nesreča, gre za utopitev. In tudi zelo kmalo ugotovite, da je ta pokojnik, duhovnik zelo, zelo posebne sorte. Kakšne so njegove karakteristike? Tole dela, super. Najprej bi rad uvodoma tako malo povedal, zakaj sploh zdaj ta kriminalka. Ker zadnje čase mene pogosto ljudje, ko se srečujemo, vprašajo, kaj je Metod, kaj ki delaš. To malo nadležno vprašanje na njega je vedno težko odgovoriti, ker ne veš, ali bi bil iskren, ali bi nekaj zamutil. In jaz sem nažalost ponavadi iskren, ker ne znam zamutiti. V tistem trenutku, ker sem vedno presenečen, če bi bil pripravljen, potem morda ja. In potem v zadnjem času sem pač govoril, ja, zdaj, ker je bila korona, sem pisal en roman, ki zdaj izide pri Mladinski knjigi. Ja, kakšen roman je naslednje vprašanje? Ja, rečem, kriminalka. A, kriminalka, ja, to je zdaj modno, to zdaj vsi pišete. In sem pol slabe volje, ker vsi pišemo, jaz sem leta 2002 izdal pri isti založbi roman Večer v Dubrovniku, ki je bil kriminalka in takrat ni bilo še tega krimi trenda slovenskega in prvič ni nihče rekel, da je to modno, pa tudi ni roman ujel tega trenda, je pa roman, ki je meni pravzaprav ena ljubših stvari, ki sem jih v življenju naredil, še vedno ga odprem z užitkom celo, brez zadrege, ker se ne dogaja s kakšnimi drugimi stvarmi, včasih prerastemo, pa pa rečeš, pust to, to je bilo takrat. Skratka, potem se je zgodila korona kriza in takrat sem jaz točno začutil, bi rekel, protagonist tega večera v Dubrovniku me je poklical, bi rekel, halo, pridi, jaz sem še živ, ne, jaz sem še zelo vitalen, tako no, dobesedno me je poklical in sem ga pustil, da je prišel na delovno mizo tako isti junak, ki je bil v tem romanu, isti detektiv, sem da je dobil še enega pomočnika. In še to je bilo, da je pravzaprav temo prinesel kar seboj. In zdaj smo pri temu vprašanju, zakaj je naslov greh, a zakaj pravzaprav v osnovi ne gre. Greh dejansko je in v Sloveniji imamo nekaj teh nacionalnih grehov, odkar smo samostojni. In eden je sigurno trgovina z orožjem. Eden je tranzicijsko ropanje. Moj junak pa trdi, da je na tretjem mestu že k
kakor spolne zlorabe v rimskokatoliški cerkvi. Ta greh v resnici v romanu je v ozadju. Ni to zdaj nekaj, kar je bilo vse čas v spredju, iz preprostega razloga, ker je tako tudi v resnici. Ta greh je še vedno zelo potunkan, zelo skrit, zelo neraziskan in spretno prikrivan. Se pa seveda ta greh povezuje z protagonistom, ki pa je v osnovi definiran kot izjemno dober človek, nenavadno dober človek. Seveda, ker to je možno, ker je on pravzaprav ves čas že mrtvo, ne? Tako da ukvarjamo se s truplom in z raziskavo, kaj je ta človek pustil za seboj v življenju in zdi se, da je celotna sled, ki jo je pustil v življenju, dobra, sled dobrega človeka in zato se je seveda tudi znašel v vlogi žrtve, kar je tudi pogosto. In ta dobri človek je na nek način, no, če sem tako malo iskren, tudi na nek način simbolizira vse tiste vrednote, ki so v minulih 30-ih letih bile bodisi pozabljene, bodisi devalvirane, bodisi poražene ali kakorkoli. Skratka, to je dodatni razlog, da ga pisatelj ubije. In seveda je to tudi način, da se pa sprašujemo, kaj je pravzaprav to, kar je ta človek bil. Taki ljudje so izjemno redki, ampak jaz mislim, da obstajajo in da je marsikdo pod kožo tak, pa si ne upa biti tak. Tako da v resnici približno za to gre v tem romanu. Je pa res napisanje kot kriminalka ali celo ožje gledano kot detektivka. Tako da je, ima ta žanrski okvir. Hkrati pa je treba vedeti, da tudi ta duhovnik ni zelo običajen duhovnik, da je v svoji karieri svojo vero jemal, razumel, bi rekel, vse bolj po svoje. In se s tem oddaljeval in se s tem seveda izpostavil, bi rekel, neki hipokriziji cerkvenih oblasti. Tako da, ja. Se pravi, njegove glavne lastnosti so pravzaprav sočutje, empatija, bil je guru, zaščitnik, ne, cele skupine ljudi, ta duhovnik. Retrospektivno spoznavamo njegovo zgodbo, ustanovil tudi komuno za ljudi, ki so odvisni od droge in seveda to z razlogom. Ne, tako potem pridemo do tega temeljnega greha, ki ga obravnava roman. Ja, v bistvu si kar povedala. Se jaz zelo nerad kaj preveč govorim, zato kaj tako se mi zdi, da ne, kaj pa vem. Bom sam nekaj razkrival, pa ne bo zanimivo.